Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Najprej seveda lepo pozdravljen. Ja, lepo zdrav. Tukaj. Kakšna je bila letošnja poletna sezona pri vas? Torej, mi smo zelo zadovoljni, no, z našo sezono, torej z našim programi, ki jih pripravljamo. Zdaj, točne številke še o vseh nočitvah še nimamo, ampak kakor slišimo, so zelo pozitivne. Predvsem smo pa zelo zadovoljni z obiskom naših prireditev, ki smo jih imeli poleti, torej predvsem prireditev v sklopu Kaš Art festivala. Torej, tukaj smo beležili kar nadpoprečni obisk, kot smo ga imeli glede na prejšnja leta, torej pravlične večeri pred Finžgarjevo rojstno hišo, so bili vsi štiri odlično obiskani, tudi koncert v Završnici, pa seveda Prešerna noč z Aleksandrom Meškom v Vrbi in pa njegovimi prijatelji. In pa tudi te dogodke, ki smo jih imeli torej pri Čopovi rojstni hiši, torej otvoritev razstave Andreja Jemca in pa vsi ostali dogodki. Tako so bili s tem zelo zadovoljni. Pa naj še to omenim, no, tudi, da v poletnem času smo imeli odprte Čopovo, Finžgarjevo in pa Prešernovo rojstno hišo in tudi tukaj se je poznalo, da je kar nekaj obiskovalcev, tudi turistov prišlo v hiše si pogledati to našo vsebine. No in kdo so bili najpogostejši obiskovalci, kakšno populacijo obiska ste zaznali v Žirovnici? Zdaj, na naših dogodkih, no, smo beležili torej obiskovalci iz celotne Slovenije, tudi nekaj recimo iz Avstrije je prišlo, pa ne tudi na koncertu v Završnici tudi nekaj Špancev, ampak predvsem smo pa veseli na to, da je lokalno prebivalstvo prihajajo na naše dogodke, torej da se udeležujejo, ker te dogodke so namenjeni tudi, seveda, prvi vrsti tudi njim. Ne? No, v vaši občini je 5 znanih in poznanih mož, se je rodilo, zato so zelo obiskane te rojstne hiše. Kakšen pa je obisk in za katero hišo bi lahko rekli, da je najbolj obiskana? Sicer rojstna hiša Franceta Prešerna se nekaj obnavlja? Ja, seveda, Prešerna rojstna hiša je najbolj obiskan take vrste muzej v Sloveniji. Letno beležimo okoli 20 tisoč, tam od 17 do 20 tisoč obiskovalcev. Ampak tudi ostale hiše, ne, Čopova, Prešernova rojstna hiša, ima to vsaka beležita po okoli 6 tisoč obiskovalcev na leto. Tako da te hiše so take zelo zanimive, ne, in ljudje jih radi obiskujemo. No. No in kako poteka zdaj gradnja zraven Prešernove rojstne hiše, kjer bodo dodane posebne vsebine? Ja, to investicijo pa vodi Ministrstvo za kulturo kot lastnik, ne nepremičnine, mi smo upravljavci, ampak julija, torej z avgustom, no, 2024 se je pričela obnova torej gospodarskega poslopja iza Prešernove rojstne hiše in pa tudi obnova Prešernove rojstne hiše. Tako da se tam pripravljajo kar taki lepi projekti in ko bo to končano, bo res čudovita, ko ne rečem, vsebina za obiskovalce. Kdaj menite, da bo to vse skupaj zaključeno? Zdaj, rok je za zaključek gospodarskega poslopja je za enkrat februar 2025. Verjetno bo pa hiša obnovljena, Prešernova rojstna hiša že kaj prej. In kako ste pripravljeni za jesen, še nekaj besed o tem, že pošteno smo že štartali v jesen, saj smo že v mesecu oktobru. Ja, res je, ja. Mi se že počasi pripravljamo na 3. december, ko imamo kar nekaj dogodkov okoli praznovanja občine in pa tudi rojstnega dneva Franceta Prešerna in pa seveda že kmalu bo 8. februar tukaj, ampak še pred tem imamo pa september in oktober je za nas, pa tudi november, zelo, ko ne rečem, poln z obiskom šolskih skupin. In tukaj se kar pripravljamo, torej Čopova rojstna hiša je polna, Finžgarjeva rojstna hiša in pa tudi Jalnova rojstna hiša. Predvsem pa je pomembno to, ker je zdaj Prešernova rojstna hiša zaradi obnove zaprta, pa ponujemo neke alternativne oglede, kako ne rečem, a pa vodenja v Prešernova rojstni hiši prav tukaj v Čopovi rojstni hiši. Tako da je v bistvu obisk dober. Hvala za pogovor. Hvala lepa tudi vam.